Lepo pozdravljeni v Hipokratovi kuhinji. Ja, nasmejana sem zato, ker se tukaj seveda najraje zadržujem, predvsem zato, ker potem seveda te recepte tudi ne samo da vidim, kako potekajo, ampak jih lahko poskusimo. Na YouTube kanalu, torej na Klepet ob kavi, lahko najdete ogromno, ogromno čudovitih posnetkov, torej že iz Hipokratove kuhinje, kjer boste izvedeli, kako lahko opravite fajn detoks, kako lahko naredite kakšen fajn recept, da boste imeli še lepšo kožo oziroma imeli, kakšne večerje se priporoča, da niso pretežke in tako naprej. Torej, YouTube kanal je torej tisti pravi kanal, kjer boste našli vse luškane recepte in pa posnetke oddaj, torej že posnetih Hipokratovih kuhinj. Katarina je danes v moji družbi. Katarina, veliko ljudi ima težave z stanjem vode in zato se neka Katarina, rabam te, greva midve v Hoferja, nabava vse stvari. Zelo veliko sva se zadržvali na Hoferjevi tržnici. Ker očitno je za stanje vode pomembno, oziroma povezano z zelenjavo, ne? Očitno nam tale pomaga. Tako je, ja. Okay. Ja. Sploh recimo danes sva tukaj izbrale cvetačo, brstični ohrot, zelo dobra pri zastajanju. Ja, mislim, meni je zdaj dobra postala, ker sem da otrok, mi res ni bila, ampak otroci tako nima težave s tem, tako da za odrasle je super. Za juhco, to, kar danes pripravljava, v bistvu bomo vse zmiksali in se tega sploh ne bo občutili, niti opazili, tako da za vse tiste mogoče, ki niso največji ljubitelji cvetače in brstičnega ohrota. Okay, super. Evo, jaz te bom kar pustila, da začneš torej delati. Ne? Zdaj, ko govoriva o zastajanju, če me nekaj rabiš, ti sam rečeš. Okay. Če me bo za kaj ponucala, se znam. Okay. Snove znam. Nisem čisti profič, tako kot ti, ampak lej. Zdaj, pri zastajanju vode ponovno se prvič srečamo sploh ženske, ko smo noseče. Ne? Takrat gre lepo to vse v noge. Zdaj, a je v bistvu kuhinja pri nosečnicah kaj drugačna kot pri ostalih, ki imajo težave recimo z zastajanjem vode? V bistvu ne. Je pa res, da se, če se pač to stanje pojavi najprej pri nosečnicah, oziroma ko smo noseči, je treba v bistvu že malo prej razmišljati o tem, oziroma je to posledica enega stanja, preden smo bili noseči. Tako da načeloma nima to veze čist direktno recimo z nosečnostjo v 80%, tako da je lahko razlog že prej, pa je v bistvu nosečnost sam en tak trigger, sprožilec. Ok, razlog si rekla. Kaj delamo narobe? V bistvu pri zastajanju ali pa edemi na splošno, pri nenosečnicah, čist normalnih ljudeh, gre ponavad za dve stvari. In sicer lahko gre za histaminsko edemo, to pomeni, da je sprožitelj nek nevrotoksin v našem telesu in posledica je histaminski odgovor z našim telesom, se pravi začne jo zastajati. Nekaj vrste v bistvu alergija, ne? Na nek način. Okay. Na nek način. Druga možnost pa je, da imamo v bistvu mi lena jetra in limfni sistem. Zdaj, lena je v smislu, da so preobremenjena. Torej smo recimo, spet sami krivi? Ja. Ne? Recimo, nimamo uravnotežene prehrane, pojemo preveč maščob, preveč beljakovin. Recimo, v takih primerih ratajo jetra recimo preobremenjena, prav tako limfni sistem, in posledično se dogaja zatekanje. Okay. In to sta v bistvu dva glavna razloga, zakaj pride do tega zatekanja. Okay. Kaj pa to zjutraj, ja, veš, ko se zbudiš, pa se zatečem v obraz, kaj pa je to posledica, kaj smo spet slabo jedel, kaj ti dan prej pil slabo, kaj smo delali? Ja, velikrat je možnost to, se pravi, velikrat hrana, je torej razlog hrana 24 ur prej oziroma 12 ur pred tem. Se pravi, recimo 12 ur pred, se pravi večerja, kaj smo jedli za večerjo, a je bila večerja recimo zelo slana. Sol torej. Sol velikrat to povzroča, da se v bistvu voda zadržuje v telesu, ne moramo jo normalno odvajati in posledično se zbudimo zabuhli. Tudi alkohol verjetno, ne, en tak dejavnik. Ja, spet alkohol se presnavlja čez jetra, posledično so jetra preobremenjena in ne morajo opravljati svoje funkcije. Tako da, okay, gledam, kaj zadelaš. Česen prav, si kar tole dala. Čist okay. Tole, osnova je česen. Jaz sem uporabila 300 stroke, drugač lahko več. Česen in čebula sta pač, sej, tako si vemo, ena osnova. A ne? Tukaj jaz vedno rečem, komu se uporabi 6 strokov česna. Ok, nikoli preveč. Ja, tako, česen itak deluje kot naravni tudi antibiotik, vemo, a ne, naščiti pred različnimi organizmi. Tako da česen in čebula sta. Nekaj te moram presprašati. Dala si tole takole noter, ne, na suho. Tako je. Kje pa kakšna maščova? Ja. Jaz imam rada, kaj je tako, ja, ne, zabelan. Res je, res je. V bistvu jaz upam, da vam bom lahko danes dokazala, da se da tudi brez maščobe narediti ful, ful okusen obrok. Oziroma, sploh ne bomo opazili, da nismo dodali recimo maščobe ali pa česna in čebule prepražali na olju. A torej, ne bova pražili? Ne bova pražili, okay, ker ravno zaradi tega, ker pač si želimo pripraviti en obrok, ki je primeren za ljudi, ki jim zateka voda, a ne? Oziroma pač zatekajo noge, roke.
tisti ljudje ponavadi ne potrebujejo veliko maščobe. Oziroma se želimo tej maščobi izogibati. Okay. Ja. In to je v bistvu glavni point tega. Danes dodelamo juho, ki je mogoče tak neklasičen način priprave, da pač res ne uporabljamo nič olja. Uh-huh. A so v bistvu ta zelenjava, ki imamo zdaj tukaj, a so to v bistvu kakšne vrste diuretiki, glede na to pa že ne bi oni tudi na nek način ne, pospešili v bistvu izločanje vode? Kako je zdaj s tem? Ja, ne? Ja, načeloma ne. Zdaj lahko se tukaj sam ustavim za sekundo pri cvetači, recimo pa pri brstičnem ohrotu. Recimo cvetača se mi zdi, cvetača je križnica. Uh-huh. In vem, velikrat ljudje rečejo, ja, to recimo za tiste, ki imajo probleme s ščitnico ali pa s kakšno nadledvično žlezo, križnice to ni fajn. V resnici je glih obratno. Križnice so cool. Križnice so zelo zdravilne. Recimo cvetača je tudi ena izmed edinih vrst zelenjav, ki v bistvu vsebujejo bor. In bor je en tak mineral v sledovih, ki je tudi kritičen za, pač, za zdravje, normalno zdravje ščitnice. In pač cvetača v tem primeru res... ne smemo se jo izogibati, ne smemo se jo bati. Veš, kaj mi tudi pade na pamet? Ne? Pa vem, da si pravi, tukaj je zdrav regrat. Zdaj ga pa še nimamo, ne? Tudi. Regrat je tudi sploh za, za stajanje vode res zelo dobro živilo. Hkrati tudi ingvar, limona, super. Super stvar, tako da vse te stvari so na jedilniku, če nam pač... če imamo s tem probleme. No. No, zdaj pravi, limfni sistem itak lahko spovodimo torej z drenažami. Ne? Zdaj pa tudi, to je pa v bistvu neke vrste, ki lahko rečeva taka notranja drenaža. Tako, ne? Tako, res je, okay. Res je. Točno tako. Super, torej brstičnega mava, ja. Česen, čebula, vse iz hofarja. Ja. Noter sva dali, bova dali še špinačo, cvetačo. In kaj pa začimbe? Začimbe, jaz bom tukaj danes uporabila peteršilj. Peteršilj je tudi eno izmed teh zelišč, ki pomaga, drugač pa tudi drobnjak. Vem, da je to zelo tak slovenski, mislim, čisto nam zelo lahko dostopen, lahko dostopno zelišče. Tako da, evo, iz tega razloga brez problema dodamo še veliko zelišč. Peteršilj bova tudi iz hoferjeve tržnice uporablja, ne? To bo samo od... Ker takole ga boš kaj takole pa malo oprala, pa okay. Dala noter. A lahko ga sam dodamo, zelišča dodajamo na koncu. Kaj zato... to na koncu? Torej sploh ne pokuhamo? Ja, tako nekak, zato da dobimo čim več te arome v kratkem času in da to ne prekuhamo toliko. Dobro zgleda tole, super. Tukaj le sem rezala brstični ohrot, recimo, ker sva se prej pogovarjale o teh živilih, a ne, tudi brstični ohrot je eden izmed teh zelo dobrih živil. Med drugim niža tudi holesterol. In pa pomaga pri sklepih. Tako da za vse tiste... To je na fajn preventiva mogoče, ne? Tako. Evo, midva sva v bistvu tole narezala, jaz bom dodala še špinačo. Se veš, kako je pri špinači? Špinačo bomo pa res vsi radi. No. Daš jo velik, na koncu pa pride ta dva listka. Pade dol hitro, ja. Evo pa še cvetačo. Kaj, kako pa je v bistvu zakisanost povezana recimo z limfo? Ja, v bistvu zakisanost izhaja tudi iz tega, iz naše prehrane, a ne? Tudi recimo, če se popije preveč alkohola. Tako da, mislim, je povezana, je zelo povezan s tem, kar jemo. In posledično, če jemo torej slabe prehranjevalne navade, tako ne? Je, okay. Tako je. Če jemo spet recimo zelo mastno, zelo slano, recimo, to vse vpliva na, ne samo na naše jetra, tudi na naš želodec, na skoraj v bistvu vse organe in posledično pač morajo naše želodec, recimo, kjer se to prebavlja, izločati več baze. In baza je ponavadi recimo kalci. In posledično se kalci iz kosti mora sproščati, zato da to neutraliziramo. In pač velikrat se zgodi, a ne, da pač to pripelje lahko posledično nekje v letih potem do osteoporoze. Ok, predvidevam tudi, da treba več bazne hrane jesti, ne? Tako, zelenjave. Zdaj, mi imamo seveda tudi na naši spletni strani klepet ob kavi, torej pika.si, boste našli čudovit priročnik, najdete ga pod zavihkom brezplačno in sicer razkisanje in alkalizacija. Torej, za vse tiste, ki imate težave z zakisanostjo, ki vam nagajajo kisline, ki v bistvu malo slab šeste, ali pa tudi preventivno, ne, zakaj pa ne, torej priročnik, razkisanje in alkalizacija je že torej dostopen na naši spletni strani klepet ob kavi, pika.si, pod zavihkom brezplačno. Evo. Super, evo. Ti si tole le vse zrihtala. Ja, simpel zgleda, ne? Čist simpel, zdaj dodam samo še vodo. In tole dava kuhati. Ok. Kar naštimi. Veš kaj, mi je zdaj tudi padel na pamet, nekaj te moram prav vprašati, ne? Kaj pa ta juhca za kakšen celulit? Pa to... Super.
pred poletjem, recimo, ne, ko začnemo priprave, pa se veš, vse punce začnemo razmišljati, jo, bo treba telo počas pripraviti, ne, pa se znebiti napihnjenosti, pa tako. Torej, je to recimo za celulit ena fajn zadeva. Ja, super. Sploh, mi dve, vidiš, sploh še nisva dodale soli. Bova jo dodale malo. Okay. Drugih začimb, mislim, lahko dodamo druge začimbe, sam, da se ne dodaja kakšna vegeta, da se ne dodajajo te predpripravki, dodatki, ki potem manjšajo hranilno vrednost te juhe. Tako da mi dve dodajeva res samo sol, še to za tiste, ki mogoče nimajo noče dodajati soli ali pa pač nimajo v navadi soliti, je super, tudi če si ne solimo. No, evo, super. Mi smo skoraj da pripravljeni že na poletje, zato seveda vas zdaj vabim, da si skupaj ogledamo nekaj čudovitih poletnih destinacij, ki jih lahko obiščete skupaj z našo ekipo, torej z klepetom ob kavi gremo na Iš, pa ne samo na Iš letos, gremo tudi v Egipt. Poglejmo si, mi da pa tole skuhava, pa smo pa nazaj. 16. februarja vabljeni na spletno predavanje oziroma delavnico Priklic zdrave partnerske zveze. 17. februarja vabljeni na spletno delavnico za ženske in moške, kjer se bomo naučili, kako genialno ravnati drug z drugim. Tako, Hipokratova kuhinja je nazaj. Mi dve so zdaj mečka si časa vzeli, da smo seveda, da se zelenjava pokuhala. Ne? Približno koliko časa? 10-15 minut. 10-15 minut, tole zdaj že fajn vre. A jaz ti lahko to že kar lahko, lahko. Podam? Bova še posolile. So, ja, jaz si ne predstavljam. Aha, takole, ne, pol žličke sem dodala. Ok, pol žličke. Tako, lahko dodate več, lahko sploh ne solite. Zdaj pa pokusu. Blender, evo, jaz sem kar umaknila. Evo. Oh, ti si profi, če ne vem, pa bežim strano, veš. Zdaj, ta juhca, veš, kaj mi pride naprej, ne? Da je bila tudi ful fajn, recimo, po poletju, ali ne po poletju, pred poletjem, ali pa recimo v času, ne vem, božičnih praznikov, pa zdaj pusta, ne, pa tako naprej velika noč. Je to le ena zadeva, ki v bistvu bi jo mogel potem si jo kar prvošati, ne? Ja, ja. Je lahko deluje tako zelo čistilno in blagodejno, tako da je super za... A je lahko tudi v hladilniku, recimo, do koliko dni jo lahko... Uživamo potem, če je v hladilniku shranjena. Ja, se pravi, v hladilniku je lahko tam do ene, dveh, treh dni. Jaz pol svetujem, raj tudi svojim strankam vedno rečem, če ne bomo pojedali juhe, jo zmrznemo. Okay. Se pravi, počakamo, torej, da se uhladi. Torej lahko naredimo konkreten lonc, tako, tako, zmrznemo, tako. Ko je uhlajena. In si jo po porcijah zmrznemo. Okay, se pravi, super, si daš to, kukar boš rabil in to vzameš ven potem in si pogrejaš in je to to. In s pogrevanjem nič ne naredimo zelenjavi, tako da je čisto ok. Ok, ja, ker bi pa dvakrat zamrzvali, pa tudi ni posla. Torej, res po porcijah lepo in imamo torej, eno tako očiščujoče, ne, kosilo v bistvu pripravljeno. Evo, torej, sestavine iz Hoferjeve tržnice se zdaj že lepo blendajo, tako da kmalo jih ne bo več videti, ne, telih kosov. Ja. Kako se diši izjemno lepo. Ta česenska čebula se mi zdi, da res data, ne? Ja. Čudovito aromo. In kar sva glih pri aromah, ja, lahko še takole naredimo. Zdaj aktiv peteršilj. Tako, vzamemo malo peteršilja, se sploh ne rabi pokuhati in bomo, sploh ga ne bomo v bistvu nasesekljali, ga bomo dali kar noter in tega bomo zmiksali in bo še bolj intenzivna aroma. Zdaj, peteršilj so tudi nekdaj govorili, ne, v raznih dijetah se jih je k vodi dodajali, ne, pa tako naprej muho. Kaj je pravzaprav funkcija peteršilja? Zakaj je tok fajn? Uf, peteršilj ima toliko enih mineralnih snovi in vitaminov, mineralov na splošno, se pravi mineralov v sledovih še, da je tako, na nek način edinstveno zelišče, nam je zelo lahko dostopno spet lokalno, a ne? In je škoda, da ga ne bi več uporabljali. Okay. Je pa res težko, da če bi mi želeli recimo C vitamin iz peteršilja dobiti, bi ga mogli pojesti malo več, kot sem jaz dala z tega juhico. Evo, tole je zdaj zblendano, Katarina, super. Evo. Zrihtano. Zdaj, ti si rekla, da moram ti reči, da je tudi mandljev tale napitek fajn. Zakaj? Možno. Se pravi, za tiste, ki imate radi bolj kremne juhice. Obožujemo še, kremne juhice. Recimo otroci, ne, še bolj. Se v bistvu lahko dolije. Tale mandljev napitek je res super drugač, ker nima dodanih nobenih sladkorjev. In ja, vidim, da je brez vsega. Ni sladek. Ja. Okay. In se ga... Celo brez laktoze. Ja, to je, se pravi, ker je mandljev napitek, rastlinski napitek in se ga res fajn da uporabljati v slanih jedeh. Spravi. Torej, dodatek, slani meden, za mečkam bolj tako žmohtnost. Tako, ne, na mest smetane. Na mest smetane, jo. No, evo, super. Ja. Torej, mandljev napitek dobite v Hoferju, torej Natur Aktiv, tudi vse ostale sestavine, ki sva jih s Katarino pridno nabirali na Hoferjevi tržnici. In evo, ja, barva je čudovita, ne? Evo, ali torej zdaj, mi dve to malo sprobava? Seveda. Šmile sva še eno žličko tukaj. Evo, cvoli. A si fajn zmešala si, ne? Takole, malo mora popihati. A je vroča? Mislim, nove jezik. Vživredno.
Lahko bi jo še za malenkost bolj posolile, ker ni tako slana. Jaz recimo imam zelo rada, ampak moram priznati, meni je to dobro. Ja? Nič ne bi jo svet solila, veš? No, super, super. Super snadila, pa res čutijo vsi vkusi taka prav sveža, no? Tudi fajn je, če je hladna drugače, sploh ni nič. Trina, tole vas zdaj mi da pojedle in te nekaj bo vsa voda šla, ne bo imela benih težav, pa še en tak fajn detoks bomo naredila, ne? Tako, tako. Hvala, ki si prišla. Hvala vam. Upam, da seveda si še kdaj videla. Enako. Hvala ti. Gledalci, Hipokratova kuhinja je za danes končana, ampak nič za to. Seveda, pridemo nazaj še s kakšno fajn idejo in pa luštnimi recepti.